S kitkom v svet pravljic. Torek je danes in kot vsak torek ob 17:30 zvečer je tudi zdaj le čas, da se s kitkom potopimo v svet pravljic. Danes boste slišali ljudsko pravljico o Muci, ki je imela vzeti peska. Povedala pa jo bo Mateja Milnar iz škofjeloške knjižnice Ivana Tavčarja. Enkrat je bil lep, lep pesek. Je imel celo kodre, kakor mladi fantje. Veste, da ni bil grd. Prav lep psiček je bil. In mačica je bila še lepša. Je imela bel obrazek in je bila kakor tale naša, ki ima potem proge navzdol, ampak obrazek je imela bel ko mleko, ko sneg. Tedaj ta pes jo je zmeraj gledal, se je zaljubil vanjo. Tedaj je rekel, joj, lepa moja mucica, če si ti privoli, jaz te vzamem. Dobro, zakaj pa ne, se bova vzela, bova mož in žena, kakor drugi, pa bova naredila tudi ženitke. Vse bova naredila, je rekel, vse mora biti kot na pravih ženitkah. Tudi citira bo, se bova vsaj naplesala na ta dan. Tedaj je bil vesel. Pes je bil vesel, muca še bolj. Tako, da je kar poskakovala in od veselja stresala noge, kot bi ne bile njene. In kar naprej, da kdaj bo šel delat papirje, kdaj bo šel delat papirje dol na občino. Dobro, je rekel, si odločena, da me ne boš pustila. Joj, da ga ima tako rada, da ga ne more imeti rajši, kot ga ima. Dobro, je rekel, jutri, po jutrišnjem, bom šel dol in bom poskušal narediti papirje. Tedaj je šel. Ko je prišel tja dol, so imeli drugo delo na občini. So rekli, naj gre nazaj in naj pride drugi dan. Je prišel gor, pravi muca, si naredil papirje. Jo, je rekel, sem prišel dol, je bila zaprta občina za zaročanje. So rekli, naj pridem jutri. Dobro, pravi torej jutri. Joj, pravi, se mi zdi tako dolgo čakati. Dobro, je rekel, saj pojdem spet. Je šel spet, je prišel dol, lepo naredil papirje, vse v redu tam na občini. Je bilo treba le še iti k poroki. Zdaj sta morala pripraviti bombone in konfete in podobno, pa meso, ki ga bojo potrebovali, in marsalo in vermut. Muca je dobro vedela, kaj vse pritiče. So morali vse lepo pripraviti, veš, kako so pripravljali. Za skodelice so postavljali orehe okoli in okoli in lešnike. So mislili dajati vino v lešnike, orehi pa naj bi bili za jedila. Ko je prinesel gor papirje, je bila vesela muca in je skakala po vsej hiši. Dobro, je rekel, papirje bom shranil jaz. Ne, je rekla, ti ne moreš shraniti papirjev, ker si moški, ti bi jih lahko izgubil. Jaz jih bom shranila, ki sem ženska, jih bom lepo, lepo shranila. Vzela je torej papirje in pes se je zanesel na muco. Je vzela papirje in jih nesla skrit. Veš ti kam? No, tisti dan, ko so imeli iti k poroki, so šli iskat papirje. Nikjer papirjev. Miši so jih bile raztrgale, da je ostalo samo nekaj razcefranih kosmičev. Muca si je začela ruvati dlako, glejte takole, in je prišla dol. Joj mene, proti pesku, joj mene. Kaj imaš, kaj imaš? Joj meni, nesrečnici, je rekla. Kaj imam, kaj imam? To bi moral videti, kaj se je zgodilo. Kaj se je zgodilo? Joj, je rekla, so šli vsi papirji. Kam so šli, jih nisi skrila? Joj, me pravi, jaz sem jih že skrila, ampak pravi, pridi pogledat gor, to je velika nesreča, je vse raztrgano, vse razcefrano. No, kdo jih je pa raztrgal? Miši, joj, me pravi, ti ne morejo narediti drugih papirjev,
tam doli na ravanci. Je šel spet dol na ravanco, spet na občino v Bošček. Je prosil, pokleknil, povzdignil takole gor rokice, naj mu za božjo voljo naredijo poročne papirje. Vendar jih niso hoteli narediti več, so rekli, smo ti jih naredili enkrat in zdaj je zadosti. Tedaj je prišel gor. Kaj je naredil pes? Je hotel na pol raztrgati muco in muca v božica je začela jokati. Morate vedeti sami, je mjavkala in mrnjavkala, da mal in maramal in maramal in maramal, kako jo bije pesek. Tedaj je pomislila. Hej, ti si jih dal meni, ampak jaz, ko najdem miš, si bo zapolnila miš, da je živa. In vidite zdaj, pes gre za mačko, ker so bili papiri raztrgani, in mačka gre za mišjo, se ne morejo videti.